Dobar dan. Prvič se vam oglašam iz plenarnega zasedanja v novem 8. mandatu Evropskega parlamenta. V primerjavi s prejšnjim mandatom sedi na poslanskih sedežih manj zmernih politikov in več privržencev skrajne levice ali skrajne desnice. To smo zaznali že včeraj, ko je poljski poslanec v svojem govoru večkrat uporabil rasistično opasko. V slovenski delegaciji Evropske ljudske stranke smo obsodili takšno obnašanje, še preden se je na to spomnil predsednik parlamenta Schulz. Upamo, da skrajneži ne bodo zaznamovali dela tega sklica. V torek smo se veselili, ko je bil za predsednika Evropske komisije izvoljen naš kandidat Jean-Claude Juncker. Pri izbiri predsednika smo sledili volji državljanov Evropske unije, ki so mu prav tako na volitvah namenili največ glasov. Tudi pri izbiri kandidatov za komisarje bi morali biti rezultati na evropskih volitvah pomemben kriterij. Prav tako smo v torek govorili o krizi v Ukrajini. Opozoril sem, da je Rusija zaradi svojih geostrateških interesov destabilizirala celotno regijo in spomnil na Putinovo izjavo, da je bil razpad Sovjetske zveze največja tragedija v 20. stoletju. Žal ZDA in Evropska unija v globalnem smislu izgubljata moč. Gospodarsko in politično se vedno bolj uveljavljajo druge regije in zato bi se morale ZDA in Evropska unija bolj povezati. Zato sem z veseljem pozdravil napredek v pogajanjih za sprejem trgovinskega sporazuma med Evropsko unijo in ZDA, ki bo prinesel ogromno dobrobiti za obe strani. Več delovnih mest, manj stroškov za podjetja, višji bruto domači proizvod in posledično več blaginje. Obenem sem spomnil, kako pomembno je, da Evropa vnese v sporazum tudi svoje specifične interese, na primer visoke standarde varovanja osebnih podatkov, družbene solidarnosti, zdrave hrane in okolja. Zadovoljen sem tudi, da sem postal polnopraven član delegacije Evropskega parlamenta za ZDA. No, v sredo smo razpravljali o mladih. Pomenljiv se mi zdi naslov dokumenta, ki so ga za to razpravo pripravili mladi iz Evropske ljudske stranke. Najboljši način, da ustvarimo več delovnih mest, je, da ustvarimo več delodajalcev. Zaposlitve za mlade bodo sigurno med prioritetnimi temami naslednje mesece v Bruslu in Štrasburu. To bo tudi ena izmed mojih osebnih prioritet v tem mandatu. Strinjam se z mladimi iz Evropske ljudske stranke, ki pravijo, da moramo ustvariti ugodne pogoje za delodajalce, za male in srednja podjetja, ki dajo delo kar dvema tretjinama Evrope. Med ugodne pogoje pa sigurno sodi tudi spoštovanje pravne države. V svojem programu je Juncker med drugim zapisal, da je za spoštovanje vladavine prava potrebno tudi skupno evropsko ukrepanje na podlagi naših skupnih vrednot. Na velik problem na tem področju smo v evropski poslanci iz vrste SDS opozorili z akcijo Free Janez Janša takoj na otvoritvi zasedanja. Opozorili smo na kršenje človekovih pravic in osporavali legitimnost zadnjih parlamentarnih volitev v Sloveniji. Evropsko komisijo sem spomnil, da bi morala nemudoma ukrepati na podlagi marca sprejetega okvira za zaščito pravne države, se sodna farsa patrije že 6 let sopada z različnimi volitvami v Sloveniji. Omenil sem tudi tranzicijski fenomen, ki zbuja začudenje v Evropi. Na zadnjih parlamentarnih volitvah je zmagala pri nas stranka, ki je nastala 41 dni pred volitvami. Leta 2011 pa je zmagala tista, ki je nastala le 43 dni pred volitvami. Ta stranka prejšnji teden v državni zbor sploh ni bila izvoljena. No, da se poslovim z optimizmom, kljub vsem črnim napovedim Evropska unija zaradi krize ni razpadla. Evroobmočje pa se celo povečuje. V sredo smo Litvi dali zeleno luč za vstop v območje v začetku naslednjega leta. No, pa tudi Slovenija je sposobna premagati vse preizkušnje in se vrniti na pota stare slave. Le malo bolj počasni smo od drugih narodov.